Ko se je nekje pred 25 leti pojavila Doba, je kot seveda vsaka novost v našem Mariboru naletela predvsem na maksimalno skepso, kaj se bo iz tega razvilo. In ta skepsa se počasi, in zato sem vesel, začela seveda zopet po mariborsko obračati v favšijo. Kaj je naredila Doba, kaj novega prinesla? Prinesla je v ta naš prostor marsikatero novost, meni se pa zdi najpomembnejša tista novost, da je začela upoštevati znanje, ki je bilo že prisotno. Znanje pri ljudeh, ki so izhajali iz gospodarstva, ki so to znanje seveda imeli, ki niso imeli formalne izobrazbe in ki so želeli to znanje nadgraditi. Našla je torej način, da v njihovem prostem času jim poda dodatna znanja in da jih pripelje do diplome, ki jim je pomenila po eni strani seveda več znanja, po drugi strani pa tudi nek predpogoj, da so lažje opravljali svoje delo in tudi ne nazadnje statusni simbol. Potem, ko je pred 15 leti Doba uvedla še eno noviteto, je bila ta noviteta zgledana verjetno z podobno skepso, ampak seveda na 10 let podlage uspešnega dela. In danes lahko zagotovo trdimo, da z online študijem, ko vidimo, da študira na Dobi že praktično, da študirajo študenti iz 35 držav iz vsega sveta, da je to zanesljivo nov pomemben dosežek. In seveda skozi to se Doba vzpostavlja kot, lahko rečemo, pomemben vir znanja, hiša znanja, ki, kar je še posebej pomembno, nastavlja tudi ogledalo marsikateri drugi izobraževalni inštituciji. Torej, 25 let je dolga doba, ki jo je naša Doba na nek način seveda že prebrodila. Doba je dobra, Doba vstopa v naslednjo dobo, naslednjih ne vem koliko let, ampak stopa kot dobra, krasna inštitucija in upamo, da jo v tej naslednji dobi čaka zlata doba.